Jo, seveda je Andraž za Svitek TV in ja, Samsung je končno naredil to, kar smo vsi čakali. Kaj je naredil? Je končno izboljšal zunanji zaslon na svoji Z Flip liniji. Kaj pa še drugega izboljšal na Z Flip 5? Dajmo pogledati. Minil je že kar res en lep cajt, odkar smo se videli, no, in odkar sva nazadnje snimala. Tudi mi, da sva bila vmes na dopustu, na festivalih, na parih fantušnjah in porokah, tako da jaz se nam je kar res izdogajalo. Ja. K sreči v svetu zabavne tehnologije ni bilo tako ful pestro. Zdaj, čez poletje, še najbolj udarna stvar je bila predstavitev Samsungovih prepogljivcev Z Flip 5 in Z Fold 5. Se pa v času snemanja tega videa začenja tudi Apple sezona. Se res, ja. Samsung Slovenija in agencija Millennium Promocija sta bila kseč toliko prijazna, da sta nama posodila Z Flip 5, o katerem bo govorila v današnjem videu. Z Folda 5 nažalost nisva do cajta dobila za tale video, ampak roko na srce tudi ni veliko sprememb na njem, tako da bo v središču danes Z Flip 5. A veste, kako boste pa vi prišli v središče najine pozornosti? Tako da se naročite na tale najin YouTube kanal in nama sledite na vseh spodaj označenih omrežjih socialnih. Naša družina naročnikov se širi, vidva sva zelo zadovoljna, a ne? Kmalu v planu mogoče tudi narediti kakšne nove zanimive projekte, ampak pustimo malo presenečen za prihodnost. Zdaj pa kaj pa imamo na ta video. Najin namen ni, da bi bil ta video nekaj zelo dolg, čeprav vsi vemo, da na koncu pač verjetno bo, ker je najin video, ampak ne, resno, kar se tiče speksov, nekih bistvenih razlik napram Ranskit res ni bilo. Na prvi pogled se zdi vse dosti podoben, baterija je še zmeraj iste velikosti, 3700 mAh. Telefon ima na hrbtu še zmeraj dve kameri, najprej 12 megapikslov veliko glavno kamero, iste velikosti senzorji tudi pri ultraširokokotni kameri, potem pa ima še notranjo selfie kamero, ki je tudi še zmeraj velikosti 10 megapikslov. Na hitro bo zdaj tukaj pokazala kakšno fotko in mogoče tudi kakšen video, ki sva jih naredila s tem telefonom, da boste videli njihovo kvaliteto. Ampak kamere nekako niso bistvo letos tega telefona. In če ste videli kakšne posnetke, fotke je delal lansko leten Z Flip 4, pol boste videli, da so neke podobnosti z letošnjim Z Flip 5. Kaj pa je Samsung torej sploh spremenil letos? Lepota Z Flip 5 je v tem, da je Samsung naredil navidezne spremembe, ki naredijo to napravo veliko boljšo. Če je bila lansko let, pa čeprav je na prvi pogled res podobna svojemu predhodniku, prva stvar, ki jo moramo omeniti, je ta, da je ta telefon res lep. Ja. Prav ste slišali, lep je. Ne vem, ne moram vam niti povedati, koliko kolegom, ki imajo iPhone, so pokazali ta telefon in vsi so rekli, wow, fuck, to je res lep telefon. Ker je res, ima lepo odrezane robove, ta kombinacija s krivno barvo je res zadetek v polno in telefon deluje premijsko, tudi ko ga odprete. Dejansko se vidi, da je Samsung ta telefon čez leta spoliral in da ima nek svoj čar, ki ga človek težko opiše z besedami, dejansko ga morate prijeti in uporabljati, da bi to videli. Telefon sicer lahko dobite tudi v mentol zeleni barvi, grafitni in pasivki. Ampak pojmo iz občutkov na dejstva. Ja. Telefon ima nov procesor drugo generacijo čipa Qualcomm Snapdragon 8, ki je prav prirejena za Samsung telefone, kot je bila pa S23. To je velik plus. Ta čip se je namreč na letošnjih Androidih telefonih izkazal za ful zmogljivega in energetsko učinkovitega, kar pomeni, da bi baterija vsaj na papirju mogla dlje zdržati, čeprav je načeloma iste kapacitete, kot je bila pri Flip 4. No, v praksi pa je tako, načeloma bi mogla dlje zdržati. Ja, dveh ekranov ne uporabljate preveč, sploh če v določenih trenutkih se mogoče bolj omejite na uporabo zunanjega zaslona. Ja, in ravno ta zunanji zaslon je tudi največja novost letos in to je tista stvar, zaradi katere so bila na začetku najbolj nahajpana, ampak ker je zunanji zaslonček večji, hkrati porab več elektrike, kar pomeni, da se ves napredek zaradi novega čipa dejansko znegira z večjim zunanjim zaslonom, sploh če veliko uporabljate notranji zaslon in potem še zunanji zaslon. A ja, pa še to, zunanji zaslon ima sam 6 Hz osveževanje in nima LTPO tehnologije, kot ima notranji, tako da bi Samsung načeloma lahko v prihodnosti dal tudi te dve stvari in še dodatno izboljšal uporabo baterije, ampak bomo videli. Ali pa dodal DeX. Ker pa se tiče samega performansa telefona, pa je točno tako, kot bi pričakovali od vrhunskega čipa. Telefon je za uporabiti zelo hiter, aplikacije se zelo hitro odpirajo in zapirajo, pomikanje po sistemu je res hitro, telefon pa je super odziven. Tako da vsaj v najnih testih res ni bilo nekaj težav. Tudi mehanizem prepogibanja je izboljšan. Se ta telefon zdaj dejansko zapre do konca in nima več tiste luknje pri prepogibu, kjer se je na prejšnjih modelih včasih ukrada nabirala umazanija, pa sem večkrat skozi videl. Zaenkrat ima tudi feeling, da se telefon lepo odpira in zapira, da še nič ne poka, je pa res, da je telefon čist nov in lahko se čez cajt to orang spremeni, kar je lahko pogosto s prepogljivci. Močno upava, da bo ta mehanizem na dolgi rok dobro zdržal,
Pri kar eni parih kolegih, ki so imeli predhodnike tega telefona, so čez caj slišali, da jim je začel mehanizem škripati, enim je tudi odpovedal, enim pa se je na pripogibu odlepila folija, ki je po defaultu nalepljena čez ekran in se ji sicer ne sme načeloma odlepiti. Tako da upava, da je Samsung to, ki bo letos malo popravil, ampak to bo itak cajt pokazal. Lahko potrdijo, da je mehanizem zelo stabilen in zanesljiv, ko ga recimo položite na mizo in nastavite kot za gledanje, ta trdno stoji pri večini zornih kotov in ni tako, da bi se sam od sebe čez sajt bolj razpiral in večal, tako da prepogibanje je super, kar tudi mora biti glede na to, da se prepogleda telefon. Samsung sicer trdi, da je letošnji mehanizem manj zakompliciran in ima manj gibljivih delov, kar ne bi mu pomagal pri obstojnosti. Telefon ima še zmeraj zaščito IPX8, kar pomeni, da je odporen proti vodi, ne pa tudi proti prahu. Še zmeraj ima tudi močne magnete, ki poklopijo telefon, tako da tega telefona tudi letos ne boste mogli odpirati z eno roko. Nima pa mehanizma, da bi na primer samo pritisnil en gumb in bi se sam od sebe odprl ali pa zaprl. Veliko se bo verjetno tudi zanimalo, kaj je s tisto gubo oziroma krisom na mestu, kjer se telefon prepogne. Nama se zdi še zmeraj isto vidna, da je zmanjšana, z njo je itak tako, da se jo čez cajt navadite, tako kot se pri iPhone-ih navadite za selfie objektiv, tako da tega ne vidijo kot nek problem. Ja. Če pa boste mislili, da je na tem telefonu več ne bo, pa boste pa verjetno razočarani. Zmer je tukaj in iskreno zdaj ne vem, če se jo bomo sploh še kdaj videli. Ja. No, in dajmo zdaj malo bolj opisati, kaj to dolgo pričakovano povečanje zaslona sploh prinaša. To je največja novost, ki boste jo definitivno opazili v primerjavi s prejšnjimi flip modeli. Ta zunanji zaslon zdaj po diagonali meri 8,6 cm in se imenuje prepogljivo okno oziroma Flex window. Okay, eni proizvajalci dobro imajo dinamični otok in promotion zaslon, pri Samsungu so pa zdaj dali prepogljivo okno, skozi več nekih zabavnih imen imamo očitno. Ja, res. Kaj se boš še spomnil poimenovati? A misliš, da bo tudi Apple kaj posebej poimenoval spremembo na USB-C zdaj malo? Lej, bomo videli, ne, ampak jaz mislim, da je siguren. USB-C has become a universally accepted standard. So we're bringing USB-C to iPhone 15. It enables charging, transferring data, playing audio and video, and it's been built into Apple products for years. Pejmo nazaj k zaslonu. Ta zaslon je na prvi pogled sicer malo smešen, ker malo zaobide hrbtna objektiva za razliko od prepogljivca Motorola Razr Plus, kjer zunanji zaslonček požre glavni kameri, ampak ja, Samsung se je odločil, da bo šel tukaj neko svojo pot. Zaslonček ima v bistvu podobno funkcijo, kot imajo pametne ure, do vseh bistvenih funkcij obvestil lahko dostopate še preden v celoti odprete telefon, ker naj bi v teoriji pomenili, da manj cajta preživite na telefonu in ste manj odvisni od njega. Pa kot sem prej rekla, s tem kao malo prešparate na bateriji, če se lahko omejite tako, da za določeno pravilo uporabljate le zunanji zaslon. Močno sicer dvoma, da bo na to na dolgi rok odstavilo odvisnik od socialnih omrežij, ampak mora dati zasluge Samsungu, da se je potrudil za to implementacijo. Prednost večjega zaslona je v tem, da so notifikationi pripomočki oziroma widgeti večji, kar pomeni, da jih lažje preberete, več informacij dobite na njem, plus tega pa lahko z dvema prstoma vščipnete zaslonček, da vam ven vrže vse pripomočke, ki jih imate nastavljene, da lažje dostopate do njih. Hkrati je zaslonček bolj uporaben za snemanje videov v boljši kvaliteti, ki jih je res zabaven delati z njim, človek se res tega nikoli ne navidi. Glede same uporabe zaslona je pa tako, da sva ga definitivno uporabljala več kot na prejšnjih Z flipih. Sploh če hočete urejati notifikatione, upravljati časovnike ali pa samo na hiter pogled vreme, je ta stvar zelo uporabna in v takih primerih vam ni treba odpirati sploh telefona, mi pa zunanji zaslon najbolj primeren glik za vse. Čeprav lahko v Lapsih omogočite funkcijo, da vam odpre na primer Google Messages, tipkanje po zunanjemu zaslonu glih ni najbolj prijetna stvar, saj je tipkovnica tako dosti majhna, sploh za najne velike prste. Tudi YouTube veliko bolj paši gledati na velikem zaslonu, ker pač ni tistih črnih robov na obeh stranih videa, ampak če hočete, lahko to vse naredite. Samsung pa da izbiro. Še ena dobra stvar pa je ta, da že ob nakupu osnovnega modela dobite 256 GB notranjega spomina in ne več samo 128 GB. To je super Samsung, ja, bravo. Ni to pocen telefon sicer. Ne. Za osnovni model boste mogli odšteti jurja 199 €, za model s 512 GB pa 1319 €. S tem, da imata oba modela 8 GB RAM. Ja. Se pravi, ni pocen naprava, pa je pa definitivno ena izmed najboljših prepogljivih naprav trenutno na trgu in najbolj primerna za povprečnega uporabnika. Ja, tudi to lahko rekla. Ja. To je za uporabnike, ki bi še vseeno probali prepogljivce, ni pa to telefon za tiste, ki želijo imeti the best of the best telefon, ker nima najboljših kamer, nima odpornosti proti prahu, nima najhitrejšega možnega polnjenja. Baterija je povprečna in razmerje zaslona bo mnoge malo odgnalo, ker gre za ozek in visok zaslon, ampak to tudi ni telefon za take ljudi. Je telefon za ljudi,
ki bi radi sprobali nekaj novega in jim je fino, da v žepu nimajo ogromnega cegla od telefona, pa so za vse to pripravljeni tudi plačati, samo ne spet preveč. To je Z Flip 5 na kratko. Ja. Čak sam dejansko je pa to, kar imamo od videa. Ne moram verjeti. Lej, a ni brez veze, da nekaj kle flancava, če si ostalo lahko že pogledajo na najnih prejšnjih videih iz prejšnjih let, sploh če vidite, kakšni so objektivi, a pa določene druge stvari, ki jih niso omila. Tako da povezava do lanskoletnega videa od Z Flipa 4, Z Folda 4 bo sicer tukaj spodaj. Ja. Ok, pa nekako res to To je to. Vidiš, se še enkrat zahvaljujeva Millennium promociji in Samsungu Slovenije, da ste nam posodila telefon za ta video, res vam hvala. Če pa imate še kakšno vprašanje glede Z Flip 5, se pa kar oglasite v komentarjih. Mi se pa že kmalu vidimo v naslednjem videu, tako kot zmeri. Čau!